Živeli, odkar mislim, dnevi tako hitro bežijo in čas je, da pač predstavim eno zadevo. Skratka, jaz Lili poznam že kar nekaj časa in skratka takole bom rekel, da Lili je izjemno intuitivna oseba, ima izjemno empatijo. Na Lili se obrnem, ko sem v situaciji, ko se mi res nekaj zgodi in ko se mi nekaj dogaja. Lili je nekdo, ki... Nisem neka numerologinja, ampak je tudi človek, ki pač jo spoštujem in premika neke gore in tudi tako bom rekel, pušča pomemben pečat v tem prostoru. In ona v mojem življenju je en tak, v celotnem mozaiku ima poseben člen. In skratka, odkar jaz uporabljam, tako bom rekel, osebni numerološki vodnik 2022 je life čist poseben. Jaz sem pač nekdo, ki sem terenski in rabim akcijo in je vse skup tako pač, skozi je nek prešer, pa gor, pa dol, gor, pa dol. In ko pa čisto odprem to njeno knjigco, rečem, aha, ok, to je to in zato se to dogaja, kar se dogaja. Ker ona pač vse skupaj to upiše tako na lep, prijeten, na nek normalen način. Namaram nekih nobelost, namaram nekih zadev, ki bi pač, ne vem, bile kar neki, ampak Lili to zna in Lili obvlada. In jaz bi priporočil, da damo nekaj nase in da pač imamo neko vodilo v svojem življenju in to vodilo je pač v bistvu ta numerološki vodnik, ki sem ga furil leto 2022 in... Številke so v življenju pomembne. Sem rekel, lari fari. Ampak odkar, jaz pač berem ta vodnik, ne, je to čist neka druga zgodba. Ampak jaz sem šel tukaj daleč, da sem si obodil že vodnik 2023. Ker smo vsi v nekih situacijah, ker na konc dneva vsak išče svojo srečo in vsak bije svojo bitko. Ne. In konc koncu moramo dati nekaj nase, ne sem vase. Ne? In takole, da in iz vsak mesec ti lepo pač opiše, zakaj gre, kako gre, opiše ti zadeve, recimo, ne vem, kje smo bili, kam bomo šli in tako naprej. In tako da, ta vodnik res je must have, tako bom rekel. In tukaj, jaz bi sem dal Lili en ful velik poklon in tisti, ki nimate vodnika, narošte si ga, ker je res cool. Pa ne zato, da pač zdaj jaz neke nobeloze, ne maram influencerstva, ne maram neki, imam ljudi, ki so influenceri, ki so v moji bližini, pa tudi vem, kaj delajo, kaj ne, jaz se nimam za to, ampak res, Lili je kraljica in Lili karkoli da od sebe, stoji za tem in jaz verjamem, da bo tudi vam pomagala in tako da, in tudi tebi bo pomagala in tako da pač obote si to, kontaktirajte jo, zmenite se z njo za pogovor ali pa narošte si ta vodnik. Verjemte, cool je. Jaz pa šimam zdaj na teren. Moj vodnik 2023 v takih hudih časih mi ful pomaga in vem kaj mi sledi danes. Ker vedno je tako, pa sem rekel ja ne, ampak ja. Tako da, bodite v sončko pa vse dobro v 2023.